Evo, pa je tle december, prazniki, praznovanja, družinski prepiri in prenajedanje. Kaj češ lepšega? A bi torej na januar predstavili? Seveda ne. December je edini mesec v letu, ki se nam zdi pametno mešati šampanc pa familije skup. Včasih je familija prav razlog, da sploh spiješ cel šampanc. Kaj ti boj rakete, če lahko imaš tako tak zaradi familije eksplozivno? Jaz praznike obožujem, zato ko vedno misliš, da veš, kak bo, na koncu pa ugotoviš, da nimaš pojma. Najboljše je, da se kar prvega pripraviš, da nov neč tak šla, kakor si mislil. In po si lahko dahneš. Pa ne komplicirati z darili. Če imaš nekoga, ki manjkoli ni všeč, kar si mu dal, mu da enostavno darilna kartice, pa je to to. Brez stresa. Darila kup frocem, pa sep. Ženi dej pa kar direkt na. Verim, bo najbolj vesela. Ona točno je kao kupla. Maže na črt pol leta pred tavo. Jaz pa sem tudi dobil meni, da je ena decembrska škatla presenečenja, ena taka darila. Meni, da je robe tekne, da več kot v moji glavi. Evo, takele škatle eni uporabljajo za malce, drugi daje noter šminke pa krtače, jaz jih pa uporabljam kar za darila. Direktiva brez zavijenja, pa še pol lahko jih naprej uporabljajo. Pa tudi malo prišparaš po robi, ki jih daš noter, ker nisi lih na enkrat velike. Zakaj bi zavijenje, če ni treba? Če lahko enostavno zapereš škatle, manja že odvijene matra, kašele obratno, pa škatle vedno nucaš. Če ne za drugo, za tiste praznične večere, ki ti bo mama dala za sabo, tiste moraš vzeti. Praznični obedi se mi zdi, da se sploh ne diferenciraj med sabo. Froštek, malca, kosil, večerje, to vse isto. Zjutraj ob 7 pečenka pa šampanc. Zakaj pa ne? Ni čudno, da je največ opisal fitnese januarja. Ko decembra itak vse jemo pa rečemo, pa če je december, kaj češ? Pomaranče se mi tudi dali, tak lepo. Prinese navada, da za praznike noter v pomaranče daj klinčke, v jabke nad pa kovanc. Kaj je razlog, ne vem, ampak zih je idiotski. Se pa pomaranče res take praznične, ja nisem, tak prazničen sadiš. Jaz se spomnim, ko sem bil mulc, sem vedno, ko sem jih lupo probal narediti zvezdice, pa je pol posušiti gor na radiatorju. In pol sem imel enega soseda, ki je enkrat mene začel prepričevati, da lahko poješ pri pomaranči tudi tabele pro lupo. In potem se ga tako spomnim, ki me je enkrat cel dan kazal, kako on to je. Zdaj je že par let na polju. On ima vedno praznik v glavi, sem to. Pa božične zveze se mi dali. Hvala lepa. Še 3 rože, ki jih bom pozabil zalival. Vse jaz imam teh rož pri tem stanovanju tako tuk, da bo i mene prerasle ven. Sem brez njih pa tudi ne grija, vidite. Problem je, da kadarkoli jaz pridem, da moj se rože nekje drugije, zato ko moja jih je predstavila, oziroma ona tem reče, da jih je aranžirala, kaj? Oziroma, da je naredila aranžma. Čeprav aranžma tekle za praznike je kar pomembno. Vsaj manj se zdi. Eni ne daj nobenih okraskov, pa lučk. Tete ponavadi živi sami, a pa z mačkami. A veš, ni važno, kak ti gre vse na živce. Malo okrasko pa lučke pa že fajna ni. Oziroma, kot bi rekli ljubimci, vse ni važno. Važno je pa, da smo natopljamo, pa da fajn jemo. Kje so oni cajti, ki se je manj dali še v center na kuhančka, a pa za novo leto ven je stat na mraz? Jaz sem zdaj že tak, da že skor da dome nosim dolge gate, tak sem na kamot. Manj je fajn, če je dobra družba. Če je, drugač pa tudi nič hudega. Bolj je važno, da fajn jemo. Pri manj vedno jaz kuham, zato ko se mi da, pa zato ko ben zravn ne gleda, kuk jaz spim. Pa veš kaj, če se ne da kuhat, pa tudi nič hudega. Zato imamo pa narezke, a je tak? Ker smo pa lih pri narezkih, vidim, da se mi tle dali do on same deluxe specialitete. Lej to. Mortadela s tartufi. Pol 3 salami. Tole bo dobro. Buržul. Pa kaj še? Sir. Sir parmigiano, lej to. Pol pa še. Kaj pa to? Asparagus oziroma zeleni špargli vloženi. To imam jaz rad, to mi vedno paše.
Potem so dali suhe gobice, suhe jurčeva, hvala lepa, to lec nisem menega dobil. Pol kaviar po strvi, ne me basat. Tole že pa tudi nisem jedil. Kaj pa to? Nojevi zrezki. Ok, tega nam zbenemo delil. Kaj še le tole? Tole se pa pokrovače, Jakovove. Teh pa nam zbenemo delil. Pa nojevi tudi ne. To mora če, to pa je za mene. Te ti nojevi zrezki, ja? Ker sem jaz bil v mulce, te tih noje kar nekaj še imeli na okolj. Enkrat se pri nas eno ušle. To je tudi čudež nazaj dobiti. Nemogoče. Vse mislim, da so vse pokončali v zrezkih. En folk noje jaha, ampak en res vse jahaj. Še sloni niso varni pred njimi. Ful bi bilo dobro, da bi prodajali te nojeve jajce. Evo, ideja za drugo leto, za november, a? Za jajce. To je eno jajce, mislim, da je za 24 navadnih jajc. Evo, to je lih en tak praznični družinski šmorn. To je mene tudi lec presenetilo. Kak popularni je šmorn. Jaz sem mislil, da to sam še froci, ej, ne pa odrasli Ljubljančani. Mimo grede z nakupom deluxe izdelkov, pa donirate tudi kar trem ustanovam. Zavodu za gluhe in naglušne Ljubljana, Centru za sluh in govor Maribor ter Centru za komunikacijo, sluh in govor Portorož. Tako da ne samo da dobro jete, še nekaj dobrega zdrav naredite. Ker kaj pa so prazniki, če nobenima nič ne daš, če nobenima nič ne pomagaš, najdeš kakega soseda, kaj rab neke, kakega društvo, ali pa počakaš na gasilce pa dimnikarje, da same pridej pognati. Tudi lepoloverček so mi pa že včeraj poslali, ki vede me skozi zime. Vidim pa, da so mi dali na to kišti še zokničke, pa jubce. To mi dele. Razen če hoče kaj povedati, kao da bom odzune spal na mrzemo, da mi bo toplo, pa kaj. No pa da vidimo, kaj je tole. Por mašina, ne me basat, hvala. To pa je darilo, evo. Če se nekaj želiš, to tudi dobiš videti. Zdaj pa končno lahko v prazno vrto v nedelo, da vrnem sosedu. Nimam nič dejansko za sestaviti, sam rad bi mu uslugo vrnil, ki tak vrta skos nekaj, da še on čuje, kak je to. Sam deska bom dobil, pa tavšen šrok, pa sam vrm, vrm, vrm. Ker december je fina stvar, če se ne zamiriš sosedu. Lepe praznike in ostanite zdravi.